V 17. krogu zelo napetega prvenstva je v Ljudskem vrtu gostovala ekipa Domžal in končalo se je na to Martinovo soboto z veliko razlogi za veselico. Visoka zmaga 4-1. Prvi gol so naši pubeci dosegli že v 7. minuti, ko je v polno zadel Luka Zahovič po res lepi akciji. Zadnjih par tednov moče v ofenzivi nismo bili najbolj učinkoviti, ampak smo ekipno zelo dobro delali in vseeno tekme zmagovali, kar je zelo pomembno. Tako da super je, da se nam je danes malo tudi v ofenzivi odprla. Smo pokazali, če smo sposobni in se veselimo zaradi tega tudi naslednji tekem. V 14. minuti prvi poizkus Domžalčanov Čorluka je sprožil iz voleja Handanović, pa odlično obranil. V 31. minuti pa je bilo že 2-0. Milec in Hotić sta lepo odigrala po desni, nato je Hotić poslal žogo v sredino, kjer se je sam znašel rok na veter in matiral nemočnega Mulaliča. V 33. minuti bi že lahko bilo 3-0, Rudi Požeg Vancaš je izvrstno odpeljal proti napad, zaključil, a zadel vratnico. O polčasu je bilo torej 2-0 za Maribor. Drugi polčas je udarno začela vijolična ekipa. Že v 48. minuti prva priložnost drugega polčasa, ko je Zahovič poslal žogo čez prečko. No, v 53. minuti krasna priložnost, pravzaprav najlepša za Domžale doslej, ko je Podlogar sam pred Handanovićem streljal mimo gola Maribora. V 59. minuti pa tretjič Ljudski vrt na nogah, drugič je v polno krasno podprečko zabil Kronaveter. V 68. minuti je četrti gol za Maribor dosegel Rudi Požeg Vancaš po krasni asistenci Zahoviča. Vse, kar so uspeli prirediti Domžalčani, je bil le še častni zadetek, ko je Vuk po lepi akciji znižal na 4-1. Na koncu pa torej zaslužena zmaga in nove 3 točke za Maribor. Sem zdaj zelo zadovoljen za to, ker smo ohranili ono neko osnovo, v kateri smo bili zelo kompaktni, pripravljeni oddelati in smo se zavedali, na kakšen način lahko pridemo do zmage in potem, ko smo leteli v kontre, je bilo lepo videti, kako so fantje res kombinirali in se najdli in bili razigrani.